Torej zdaj smo nekoga spravili do nakupa, tle pol pri life cyclu ponavadi razdelimo v to, kaj se zgodi takoj pri nakupu ali pa takoj po nakupu, torej če rečeva, ko začne stranka kolo uporabljati, potem bova pa se ločeno pogovarjala o tem, kaj pa pol, ko je nekdo že nekaj časa stranka in koristi stvar že dlje. Ja, zanimiv si mi povedal en case za to, da ljudje zamenjajo te športne copate, da so se pogovarjala, ki pač nimajo te izkušnje, ki so imeli prejšnje, ne, koliko je pomemben ta onboarding, oziroma jaz bi rekel, to pri kolesu bi isto naredil. Ne? Ja, pri supergi so se pogovarjali, da novi supergi so vedno trdi pa neudobni in si rečeš, bom raje to stare uporabljal in te more trgovec, sploh pa online nakupu ti reči, kako zdaj vhoditi ta copat, da ti bo dober, ne? Ja, in niste pri kolesu, veš, upravil si nakup večje vrednosti ponavadi in zdaj moraš dati temu kolesarju en občutek, da se je prav odločil, da bo znal izkoristiti čim več lastnosti tega kolesa, ki ga je kupil, da njegove prednosti zna izkoristiti in to mu skozi neko serijo takih mailov, ne da mu nekaj mogoče takoj prodajaš, lahko bi mu združil tako, veš, 3/4 maila je o tem, kako dobro izkoristiti ta kolo, kaj so taki performansi, kaj so neki tips and trik, ki jih je dobro vedeti, če bo šel zdaj na prvo turo, tako, drugo, četrto, ne? In potem od spodaj daješ pa še kakšna priporočila za dodatno opremo. Sej iz same transakcije veš, kaj že kupil. Sej predvidevam, da vsakič, si že imel prej kolo, pa imaš že neki svoje opreme, ne? Drugo pa je, kar bi zaznal lahko tudi na prodajnem mestu, a zdaj ste zelo na novo, boste začeli kolesariti, koliko delate in veš, da če je zelo bolj na novo, verjetno neka serija stvari, ki jih bo uporabnik kupil, ne? Pa želi pol, ne, če ima nov kolo, mogoče tudi nov dres imeti, pa še čevlje za SPD pedala kupil, pa pol fuldarnike, nogavice, pa še zaščitna oprema, ki je vedno bolj pomembna. A veš, in ta del bi lahko tudi dodajal noter. Mislim, zdi, eno je ta onboarding v tvojo opremo, ki si jo vzel, drug del je pa poprodaja, kjer pa pol probaš najprej brez popustov, pa še kakšen popust mogoče naknadno dodati v smislu, zdaj tukaj prijavi se na opomnik za servis, pa ti damo neko ugodnost. Eno stvar, ki sem pozabil prepovedati, ki se mi zdi zelo pomembna, je ta, da saj jaz sem tako izkušnjo, večino koles, ki kupaš, dobiš v roke pol fizično garancijo. In se mi zdi, imaš en tak moment, če že prej nekdo ti ni dal kontakt ali pa si naredil profile, rečeš, imamo tukaj garancijo, dajte tukaj sam, ne vem, izpolnite na tablici nekaj, vam bomo to garancijo naložili v vaš profil, hkrati vam odpremo vaš profil, a se strinjate, da vam damo tudi opomnik za prvi brezplačni servis, ki vam pripada po 3 mesecih, 6 mesecih, tam toliko, da ne pozabite, ker nam je res pomembno, da to pogledamo in hkrati si lahko naročite tudi opomnik za neke redne servise, ki vas bo to spomnil, a veš, ne vem, nekaj daš, mogoče kakšno ugodno za ta prvi plačljiv servis, hkrati pa veš, da ima uporabnik to tam in ne bo nate pozabil. Hudo, ja, plus kot uporabnik si tega valjda želiš, ker se vsi rečemo, ja, bom prišel na servis, sploh ker je zastonj ta prvi ponavad, pa pač malo pozabiš, malo si ne dačejo, pač dobiš nek e-mail, SMS, takrat, ko ne bi to naredil, je pa večja verjetnost, da boš naredil to zaradi sebe, pa zaradi kolesa, ne? Mislim, del teh kampanj bi jaz tudi rekel po res tem, sva reka zdaj takoj po nakupu, je tudi, da daš malo ideje, kam zdaj iti, ne, tem kolesom in pol tudi na podlagi tega zdaj, ali nekdo klika vsebino, kot je, kam bi lahko šel po službi, ne, ture za 1,5 ure, ali pa klika, ne vem, kam na družinski izlet, na podlagi tega bi lahko tudi pa pol mogoče malo naprej, ker sva pa že premaknila že malo naprej, tudi komuniciral, nekdo gleda bolj družinske izlete. Torej imamo mogoče priložnost, da pa ne vem, ponudimo neko ugodnost ali pa neko posebno ponudbo tudi za otroška kolesa, če že vemo, da je nekdo relativno vse kupil, kar smo mu hoteli prodati za njegov kolo, ali pa ne vem, za partnerko. Zdaj, če pa nekdo za bolj dnevne ture, pa mogoče vemo, da je bolj tak resen, pa imamo pa drug način, kamo želimo ponuditi od ponudbe. Ja, okej. Ja, po mojem onboarding se strinjam, res je ful pomemben, ker sej, sploh tako, kot sva rekla, to največkrat kolo kupaš v živo, vse to ti prodajalec pove, ampak zdaj, kaj vse si zapomnil takrat, v tistih, ne vem, 15 minutah ali pa pol ure, ko si se s tem ukvarjal, čisto fino je to še enkrat ponoviti in zdaj onboarding je imeti
vsaj prilagojene glede na tip kolesa, ki ga je nekdo kupil. Ne? Torej, je to zdaj neko cestno, gravel, mountain, downhill, ekolo, kakorkoli, majčkam prilagojeno do neke mere tudi, če si lahko prvošmo do modela, spet, vsaj sliko, da damo noter iz produktnega kataloga. Ne? In pol, ja, torej skozi serijo mailov iti čez vse te tips and tricks, spoznati svoje kolo in potem tudi, kaj pa pomembno za varnost, kaj pomembno za performance, ker jasno, vsi te prodajajo tudi čelade, obleke, rokavice, ključavnice, verjetno kakšno to športno prehrano tudi. In za kolo si rekel, si se pripravljen zapeljati do Nakla, tudi če si odmečkam bolj daleč, ker jim zaupaš kot trgovcu, vse to ostalo boš pa pač online naročal, če ti povejo, da imajo in je easy. Ne? Tle recimo pri iskanju kampanj okoli prodaje se meni zdijo vedno koristna vprašanja, tako 3 vprašanja imamo vedno, ne? Torej, da se vprašaš, ker itak kot prodajalec ali pa če prodajaš to veš, ne? Ampak kaj je še ponavadi v košarci poleg izdelka, za katerega delamo life cycle, torej poleg kolesa je še velikrat čelada noter ali pa kolesarske rokavice števc. Drugo, koliko dolgo bo kupljen izdelek zdržal, preden ga bo potrebno zamenjati, pa zakaj, ali pa servisirati v primeru kolesa. Ne? Zdaj, aj to nek izdelek ima rok trajanja, ali ga je priporočljivo menjati na vsake toliko časa, ali gre za nek modni dodatek, pa ga menjamo, ko se menja barva, pa moda, ali pa ko se, ne vem, na turu v ekipah nekaj, mislim pa na kolesarski ekipi nekaj spremeni, take stvari. Ne? In pa ta zadnja stvar, tako kaj bi kupca, ki je ta izdelek kupil, razveselil ali pa mu prinesel nek nasmešek na obraz. Ne? Torej, ne vem, pri teh manjših firmicah vidimo zelo velikrat to neka kartica z osebnim posvetilom. En primerček sem tudi bral o eni firmi, oziroma en primer je bil, enkrat sem en nosil za avto od ene švedske firme kupil in en šravfak se je polomil, nosil za telefon za avto. In sem jim pisal, da mi zmanjka, da se pač zlomil, če mi lahko noga pošljajo, so mi poslali, pa zraven je bila pest bombonov nekih švedskih zraven. Tako čist, nič tazga, nobenega razloga ni bilo zadnje, ampak fajn se mi je zdel. Torej, pač en občutek zadovoljstva je bil zraven, čist ne povezan s samim, ne vem, nakupom ali pa samo storitvijo, ampak tako, je po moje fino tudi na ta delček pomisliti in ne vem, mislim, pri vsaki prodaji, ali to zdaj fizično ali pa online, nima veze. Ne?